Evo, mi smo uspeli spočiti glave, uspeli spočiti malo telesa, končno narediti en normalen cikl treningov, kar zdaj ni bilo mogoče, mogoče zaradi ostrega ritma tekm, ki pa se bo zdaj nadaljeval. Vzdušje je zelo dobro v ekipi, ko mi čakamo že da se vrnemo nazaj na igrišča. In ja, nič, gremo po tri točke, mi se osredotočamo na sebe, tako po navadi, na svojo igro. In če bomo pravi, ni bojazni. Glejte nas, podpirite nas in srečno Rudar.